Torej, vaš dijak bo znal pokriti tako z slamo, kamnom ali recimo pečnato kritino? Ja, trudimo se seveda, da dijakom stvari predstavimo, pravim pa, da je možno dati akcent na določena področja, ki so pač tipična za tisto regijo, kjer bo dijak najbolj verjetno delal. Je pa seveda, dijak spoznava so širino, dejstvo pa je seveda, da vseh kritin in vseh specialnih izvedb znotraj teh tehničnih variant, bi rekel, se ne da nekako prikazati. Kaj pa recimo, če je streha krita s kamnom? More krovec klepar v tem primeru znati pokriti tudi s kamnom? Naj bi znal, ampak ga bo treba poiskati. To je zdaj bolj alpska, ali pa dajmo reči, v Franciji sem tega veliko videl, da je kamen, ampak je to za par stolet, tam so tako debele. V Ljubljani je edino škril še prisoten nekje, drugače pa tisti škril na domestu, antracit kritina iz Anhoga ali pa celo vidne te plošče, ki jih imajo take betonske. Torej mora dober klepar krovec tudi preučevati zgodovino in te postopke, ki so bili recimo stari 200-300 let? Ja, to so dve različne stroke. Eno je krovstvo, drugo je kleparstvo. Vendar danes kot montažeri nastopajo krovci kar v obeh oblikah obrti. Tako da je že krovc prevzel del kleparstva in dejansko več ne izdeluje, ampak enostavno montira. Ko pride do tam, gre, drugače je bilo pa hudo. Časovno, bi rekel, si mogel sovpadati s krovcem skupaj kot klepar in krovc sta mogla dejansko skupno delovati na strehi. Ko govorimo o teh cementnih strešnikih oziroma betonskih strešnikih, da trdoto pridobivajo tudi kasneje, ko jih že postavimo na streho. Ja, beton ali pa strešnik iz betona. Mi dajemo na tržišče približno 10 dni stare. Čeprav normalno staro za testiranje imajo po 28 dneh. Baje, da pa, mislim ne baje, študija kaže, da pa po enem letu so pa še enkrat bolj trdni in beton se stara in pridobiva trdnost dolgotrajno. Kaj pa mora recimo imeti dober strešnik, da lahko rečemo, da je potem kritina kvalitetna? Vsaka kritina prvič mora držati vodo, pravijo, ne sme puščati, ne sme upijati vlage, ker če upija vlago, je vodopojna, pa zmrzlinsko ni obstojna. Mora biti zmrzlinsko obstojna izredno, to ne sme biti, ne sme se, to testira se na 50 ciklusov zmrzovanja, recimo. Kaj to pomeni 50 ciklusov? To se pravi, da se strešnik da v vodo pri 20 stopinjah, se ohladi na -20 in se greje spet na +20, 50 ciklusov in potem se testira na lom, se pravi na obremenitev mora zdržati, mislim, da 200 kg na ta naš strešnik po standardu, pa zdrži več. In ne sme počiti, ne sme biti vidno poškodovan, ne sme biti poškodovan od mraza, od teh zmrzovanj. Pač mora ostati nespremenjen. A tukaj pa torej vaše dijake učite teh praktičnih znanj, da bodo kasneje znali poprijeti za orodje? Ja, tukaj v delavnicah seveda dijaki pridobivajo del teh znanj, ki so potrebne za kasnejši poklic in seveda ni to edino, kar se izobražuje, ampak v sodelovanju z firmami še seveda dodatno znanja pridobivajo. Koliko dijakov je na vaši šoli? Na naši šoli je okrog 430 dijakov, vseh skupaj, od tega v poklicni šoli okrog 300 samo. Katere poklice v bistvu tukaj učite? Izobražujemo vse poklice v strojništvu, to so vsi klasični poklice. Eden izmed redkih poklicov seveda pa je klepar krovec. Klepar krovec, koliko dijakov obiskuje ta program? Ja, klepar krovec je zanimive so številke, bom rekel 3 leta nazaj smo imeli 12 dijakov, leto nazaj smo imeli 4 dijake, letos pa imamo enega dijaka. Samo enega? Samo enega dijaka. Ni čudno, da sem mogel tako daleč prideti oziroma obrez celo Slovenijo, da sem najdel en prostor, ki mi bo v bistvu oziroma ljudi, ki mi bodo naredili hišico. Ja, če ste to želeli, potem ste prišli na pravo mesto s tem našim dijakom.
Na podlagi statističnih podatkov Zavoda Republike Slovenije za zaposlovanje je bilo v obdobju od januarja do avgusta 2008 objavljenih 372 prostih delovnih mest za poklic krovec. V enakem obdobju je bilo prijavljenih 86 brezposelnih krovcev. Prava streha, dež drži.